Sem radijski rato, veš, so novičke so kratke. Ja, moš povedati, top, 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 ne neki fudl, fudl, fudl. Lep pozdrav v oktobrskih celinkinih novicah. Oktober, jesenski mesec. Narava daje svoje plodove in nekaj podobnega se dogaja tudi pri celinki. Začnimo z nečim, kar smo omenili v prejšnjih enovicah. To so bili Terra Folk in njihov koncert 22. oktobra v Galusovi dvorani Cankarjevega doma skupaj z simboličnim orkestrom pod vodstvom Izidorja Leitingerja. Ustavili smo se na rednih torkovih srečanjih v hostlu Celica, kjer so imeli terafolkovci tako javno vajo, bi rekel, in najbolje, da kar povedamo, pogledamo, kaj nam je povedal Mistika. Kako potekajo priprave? Ja, zelo intenzivno. Zdaj so potekale tudi že na raznih uličnih sešnjih in tako. Pa za mene osebno so potekale vaje zelo preko interneta. Terafolk torej je nove smernice zopet v vajah preko interneta, ali kako? Ja, tako nekako, veš, dobiš note, pa poslušaš midi, pa rečeš, a se to bo šlo. In bomo kaj novega slišali na koncertu čez dva dni v Cankarjevem domu? Ja, nekaj bo sigura noga, če ne drugega bo pa novi aranžmaji, nekaj komadov, ki smo sicer s simboličnim orkestrom že delali. Je pa tako, ideja je pač osnovna, da je za program zastavljen čisto avtorsko. Kolikor ste spremljali slovensko popevko, ste lahko opazili, da omenjanje v celinkinih novicah lahko obrodi sadove tudi na tem festivalu. Kaj mislim s tem? V prejšnjih enovicah smo omenili samo Tabudno. On je dobil nagrado na slovenski popevki kot najboljši debitant. Seveda je bila omenjena tudi Bilbi, najboljše besedilo slovenske popevke. Absolutni zmagovalec, tudi omenjen v prejšnjih celinki na novicah, pa je bil kdo? Ja, res je, Rudi Bučar. Rudi snema novo ploščo in bili smo na vaji, kjer se to dogaja. In najbolj, da vas na snemanje le te povabi kar sam. Rudi, prosim. 18. in 19. oktobra snemamo koncert v živo. Tako da ste toplo vabljeni v Manzioljevo palačo v Izolo. Toplo vabljeni. Se vidimo. Najboljši, najslajši, najlepši plodovi, ki jih nudi Celinka, pa prihajajo iz njene založbe. V novembru bojo številne izdaje, ampak tokrat izpostavljamo le. Kaj je fajn reči, pri treh izdajah, da izpostavljaš le tri. Pa se spet navežemo na minuli teden in na popevko tedna na valu 202. Nula Kelvina so rasturali z možgani na paši. 17. novembra pa bojo rasturali na promocijskem koncertu ob izidu nove plošče v Kudu Franceta Prešerna. Istega dne, ampak v Mariboru,
pa lahko prisluhnete še enemu promocijskemu koncertu in se pravi še drugi danes omenjeni izdaji, novi plošči igralca, šansonjerja Jureta Ivanušiča, ki bo v Lutkovnem gledališču Maribor 17. novembra nastopil skupaj s svojo spremljevalno skupino. In še tretja plošča, Clarisa Jovanović, izdala je že številne plošče, ampak po enih 10 letih se vrača z CD-jem za odrasle skupaj z bendom Dela se godba. No, Celinkine novice tokrat ne zaključujemo z napovednikom, ker smo veliko stvari že napovedali tekom celotnih e-novic. Ne izpostavimo zgolj koncert 21. oktobra v ljubljanskem klubu Sputnik, poslovilni koncert zasedbe Papir. En del papirja se žal zaradi preobilice dela poslavlja, to je Maja Kevcmaja, nisem tako raztrgu, to je bilo samo simbolično. Maja bomo še zmer radi poslušali. Pridite in prisluhnite še na zadnjem koncertu. Zdaj pa 2:10. Ni na naši strani.